Dragi ljubitelji MKC-ja, prav lepo pozdravljeni še v eni in sicer nekaj čez 40. Oddaji MKC TV-ja. Ta teden se ni popolnoma nič dogajalo, čeprav vremenoslovci niso napovedovali suše, je bila za nas kar precejšna suša, kajti na videotrak nismo ujeli popolnoma nobene zanimive zadeve. Kljub vsemu pa je padal sneg in sicer kar precej je bilo, tako da so imeli naši komunalci veliko dela z odmetavanjem in čiščenjem cest. Drugače pa je bila v četrtek o 5. popovdne v pasaži Maxi Marketa v Ljubljani promocija nove slovenske CD plošče s filmsko glasbo iz filma Babice gre na jug, na kateri je sodelovala tudi Mija Žnidaršič, ena najboljših naših slovenskih jazz popevkaric, ki pa je nismo, kot sem že prej rekel, ujeli na filmski trak. Zato vam bomo pokazali nekaj arhivskih posnetkov, ko je bila Mija Žnidaršičeva v pizzeriji v Novem mestu. He's asking for more, but my heart belongs to Daddy. Yes, my heart belongs to Zdaj pa en šok, ne? En tak velik šok. Verjeli ali ne? V vseh 40-ih in še nekaj oddajah MKC-ja ni prispelo toliko kartic in pisem, kot smo jih dobili ta teden. Mislim, neverjetno. Na začetku se moram najprej opravičati tele naši Suzani Kraševčevi, ki je prejšnji teden odgovorila pravilno na vsa vprašanja, ker ji še nismo poslali kasete, ker pač nismo imeli časa. Ampak Suzana, kaseto dobiš, definitivno. Imamo le tvojo dopisnico z naslovom. Druga stvar, kaj je, sta prišli še dve dopisnici z odgovori in sicer poslala pa sta Maja Kuzem in Miloš Kuzem, verjetno bratec pa sestrca, ampak žal odgovori niso čisto pravilni, namreč posneti so trije deli in ne dva dela, kot sta napisala na dopisnici. Je pa nekaj, ne, zanimivo, po drugo točko sta napisala kar 6 nastopajočih, čeprav smo mi zahtevali samo 3, neverjetno, ampak tole se jim šteje v bonus. Tole bomo enkrat jih nagradili, ampak žal, zdaj je nagrada že podeljena. Potem je pa tukaj še nekaj. Aha, Čudežna polja nam pošiljajo kartico in sicer zdaj so praznovali 20, ne vem točno, ali 30 letnica svojega obstoja, nosi 10 let gor ali pa dol, to ni tako važno. In pišajo nam noter. Lepo pozdravljamo naš MKC, veliko uspeha in pa srečno novo leto. To so bili Čudežna polja. Tukaj imamo pa še eno kartico in sicer verjeli ali ne, iz Londona, iz Big Bena, a ne, Big Ben je samo na kartici, nam pozdrave pošilja eden izmed vas, tako piše namreč, pozdravlja vas eden izmed vas, Pimpi. Kako pa ta zadeva zgleda? Bo pa kamera pokazala? Pimpi on, ki je prej MKC vodil, tako, tako. No, zdraven so se pa podpisali še nekateri, ne, samo jaz tole zdaj ne vem, kaj tu piše, to je po angliško. Aha, I wish you all the best kisses, see you, Brazil, Christian. No in na koncu še napiše, bodite še naprej pridni, no, tole Pimpi, tako. Zdelele pa si boste ogledali nekaj izredno zanimivega. Jure je namreč z vsemi svojimi montažerskimi sposobnostmi spravil v en videospot posnetke od Dubi Brothersov. In sicer v en čist nov videospot, ki ga niste videli še nikjer in noben ga še ni videl, v bistvu, ker je čist njegova izmišljotina, ampak jaz moram priznati, da je prav perfekten. We'll be right back.
Keep on moving.